Stanje glede rakavih obolenj v Sloveniji je zaskrbljujoče. Skrbi me, da so napovedi, da za vse otroke, ki so bili rojeni po letu 2012, da bo v prihodnje obolel vsak drugi deček in vsaka tretja deklica je zame kot mamo, kot državljanko nesprejemljivo. Mislim, da je dovolj teh napovedi in da je naloga na politiki. Politiki se moramo aktivno vključiti v boj proti raku. Politiki ne znamo zdraviti, ne znamo postavljati diagnoz, imamo pa moč, da sprejmemo določene zakone, ki omogočajo zgodnje odkrivanje raka in seveda tudi, da zagotavljamo preko državnega proračuna dovoljšna sredstva za boj proti raku. Sama sem izkusila raka, vem, kaj pomeni ta diagnoza za vse, tudi za bolnika, za njihove domače, zato kot političarka sem se aktivno odločila, da bom na tem področju pustila nek pečat in da bomo politiki zagotovo spremenili napovedi na boljše. To je moja želja, da s pododborom Državnega zbora Republike Slovenije tudi Slovenija prične z aktivnim bojem proti raku.